Lekcija 1. Udobne pijače. Kakšna je udobna pijača, ki jo uživate v hladnem dnevu? Obožujem toplo skodelico kakava. Ogre moje srce. To se sliši čudovito. Ali mu dodate kaj posebnega? Da, ponavadi dodam marshmallows in posip cimeta. Sliši se okusno. Kakav lahko resnično dvigne razpoloženje. Ponuja spomine na moje otroštvo. To je zelo tolažilno. Vidim zakaj. Kaj uživate, ko ga pijete? Pogosto preberem dobro knjigo ali gledam film. To je odličen način za sprostitev. Morda se vam pridružim naslednjič. Lekcija 2. Podpora duševnemu zdravju. Kaj je ena majhna stvar, ki jo naredite za podporo svojemu duševnemu zdravju? Na kratke sprehode po naravi, kadar sem pod stresom. Sliši se osvežujoče. Kako vam pomaga? To mi očisti um. Narava me vedno spravi, da se počutim mirno. Strinjam se. Biti na prostem je lahko zelo vznemirljivo. Da, omogoča mi dihanje in razmišljanje. To je zelo koristno. Mogoče bi moral poskusiti tudi to. To bi lahko pomagalo obvladovati stres. Uživali bi. Narava ima poseben način zdravljenja. Veselim se, da bom to doživel. Hvala za predlog. Lekcija 3. Izboljšave odnosov. Kaj je preprosta navada, ki je izboljšala vaše odnose? Začela sem se ukvarjati z aktivnim poslušanjem, vse je spremenilo. To je odlična navada. Kako to narediš? V celoti se osredotočim na drugo osebo, ko govori. To se sliši učinkovito. Ali opazite razliko v pogovorih? Absolutno. Ljudje se počutijo cenjeni, ko so resnično slišani. Strinjam se, to kaže, da ti je mar. Katere druge prednosti ste našli? Moja zveza se zdaj zdi globlja in bolj smiselna. To je čudovito. Aktivno poslušanje je dragocena veščina. Lekcija 4. Trenutki ponosa. Kakšen je trenutek, ko ste se počutili presenetljivo ponosni nase? Nekoč sem tekel maraton in to me je presenetilo. To je impresivno. Kaj vas je motiviralo za sodelovanje? Želel sem se izzivati in izboljšati svojo kondicijo. In to ste dosegli. Kako ste se počutili med dirko? Počutil sem ponos z vsakim kilometrom. Bilo je hkrati težko in koristno. To je neverjeten dosežek. Kaj ste se naučili iz te izkušnje? Naučil sem se, da lahko naredim več, kot si mislim. To me je potisnilo čez moje meje. To je lekcija, ki si jo moramo zapomniti vsi. Čestitke za vaš dosežek. Lekcija 5. Spomini na fakulteto. Kakšen spomin z fakultete, se še vedno smeješ? Spomnim se časa, ko sem se spotaknil na oder med predstavitvijo. To se sliši neprijetno. Kako ste ga obvladali? Smejala sem se, prav tako so se tudi moji sošolci. To je odličen način za obvladovanje. Humor lahko olajša nerodne trenutke.
Da, spremenilo se je v skupno šalo med prijatelji. Ali je to spremenilo vaše počutje glede javnega nastopa? To je storilo. Postala sem bolj sproščena, ker sem se naučila, da se ne jemljem preveč resno. To je pomembna lekcija. Hvala, ker ste delili ta zabaven spomin. Lekcija 6. Film, ki odpira oči. Kateri film ste gledali, ki je spremenil vašo perspektivo? Pred kratkim sem gledal film z naslovom A Beautiful Mind. Pripoveduje zgodbo o Johnu Nashu, briljantnem matematiku. Slišal sem za ta film. Kaj pa je spremenilo vašo perspektivo? Film prikazuje Nashove boje z duševnimi boleznimi. Spoznal sem, kako je sočutje bistvenega pomena. To se sliši močno. Se vam je zdel kakšen poseben prizor presenetljiv? Ja, prizor se je resnično dotaknil mojega srca. Nash govori o svojih notranjih demonih, vendar si prizadeva za boljše življenje. To je moralo biti navdihujoče. Ali je to spremenilo vaše mnenje o duševnem zdravju? Absolutno. Odprlo mi je oči pred izzivi, s katerimi se mnogi tiho soočajo. Cenim, kako lahko filmi spremenijo naše perspektive. Bi ga priporočili drugim? Lekcija 7. Dnevno določanje prednostnih nalog. Kaj je vsakodnevno vprašanje, ki ga zastavljate, da določite prednostne naloge? Vedno se sprašujem, kaj je danes najpomembnejša naloga? To je zanimiv pristop. Kako ugotoviti, kaj je pomembno? Analiziram roke in potencialni vpliv vsake naloge. Sliši se sistematično. Se vam zdi, da vam pomaga ostati organiziran? Da, tako je. Ohranja mojo pozornost ostro in stres nizek. Kaj se zgodi, če se dve nalogi zdijo enako pomembni? Izberem tistega, ki najbolj ustreza mojim ciljem. Ta metoda mi dobro deluje. To je smiselno. Mogoče bom poskusil vašo metodo za svoje naloge. Lekcija 8. Nostalgična aroma. Kakšen vonj pogrešate iz kraja, v katerem ste živeli? Zelo pogrešam vonj svežega kruha iz babičine kuhinje. To se sliši tolažilno. Kakšne spomine prinaša ta vonj? Spominja me na družinska srečanja in tople pogovore. To so dragoceni spomini. Vas je babica naučila peči? Da, storila je. Vsak recept je nosil zgodbo in lekcijo. Sliši se kot čudovita izkušnja. Ali včasih pečete ta kruh? Poskušam ga ponoviti, vendar nikoli ni enakega okusa. Morda je ljubezen tista, ki jo je naredila posebno. Lekcija 9. Odhod iz hiše. Kaj je ena stvar, ki jo vedno preverite, preden zapustite hišo? Vedno preverim, če imam ključe. To je bistvenega pomena. To je dobra navada. Kaj se zgodi, če jih pozabite? Če pozabim ključe, se počutim tesnobno in nepripravljeno. Razumem občutek. Imate posebno mesto za svoje ključe? Ja, hranim jih v skledi ob vratih. Pomaga mi, da se spomnim. To je pametna strategija. Ste bili kdaj zaprti? Nekoč sem bil zaprt več ur.
Bilo je frustrirajoče. Lahko si predstavljam. Zdi se, da vam rutina zdaj dobro deluje. Lekcija 10. Majhni odpustki. Kaj je majhno popuščanje, ki vam popestri delovni dan? Popoldne uživam v koščku temne čokolade. To se sliši čudovito. Kako dvigne vaše razpoloženje? Čokolada mi daje hitro energijo in me osrečuje. V katerih drugih majhnih odpustkih uživate? Rad si vzamem tudi kratke odmore za hiter sprehod zunaj. Vadba in svež zrak sta lahko osvežujoča. Ste opazili razliko? Da povečuje mojo osredotočenost in ustvarjalnost. Zdi se, da ste našli popolno ravnovesje. Lekcija 11. Naredite vikende posebni. Kakšen je način, kako se ob koncu tedna počutijo posebni? Čas posvečam hobiju, ki ga imam rad. Prinaša veselje. Sliši se čudovito. Kateri je vaš najljubši hobi? Uživam v slikanju, omogoča mi, da se ustvarjalno izrazim. To je impresivno. Imate posebno mesto za vaše slikarstvo? Ja, doma imam majhen studio. Zdi se navdihujoče. Kako se počutite po slikanju? Počutim se doseženo in sproščeno. To je nagrajujoč proces. Vidim, zakaj ti je všeč. Lekcija 12. Nepričakovani pari okusov. Kaj je okus, ki ga nepričakovano združite, razen ljubezni? Uživam v kombiniranju arašidovega masla s kumaricami. To se sliši nepričakovano. Kako ste odkrili to kombinacijo? Prijatelj ga je predlagal med odmorom za prigrizek. Bil sem radoveden. Kaj ste mislili, ko ste ga poskusili? Presenetilo me je, kako dobro se dopolnjujejo. To je fascinantno. Ali priporočate drugim, da ga poskusijo? Absolutno. Morda se sliši čudno, vendar je okusno. Rada poskušam nove stvari. Hvala, ker ste delili to edinstveno povezovanje. Lekcija 13. Impresivni muzeji. Kaj je muzej ali galerija, ki je pustila močan vtis? Louvre v Parizu me je močno vznemirjal. Lahko si predstavljam. Kaj vam je naredilo tako nepozabno? Umetniška dela pripovedujejo zgodbe, povezujejo preteklost s sedanjostjo. Ste imeli tam kakšen najljubši kos? Ja, Mona Lisa me je očarala. Njen izraz je skrivnosten. To je morala biti odlična izkušnja. Resnično je bilo, John. Priporočam, da ga nekega dne obiščete. Hvala, ker ste delili tako navdihujočo izkušnjo. Lekcija 14. Mesečno poenostavitev življenja. Kako si vsak mesec poskušate poenostaviti življenje? Vsak mesec razgradim določeno območje svojega doma. To se sliši produktivno. Kako se odločite, kaj boste odstranili? Osredotočam se na področja, na katerih se sčasoma kopičijo predmeti, kot je moja omara. To je verjetno zelo osvobajajoče. Se vam zdi, da pomaga vaši miselnosti?
Da, prinaša jasnost in mir. Počutim se lažje. Kako najdete čas za to? Odločil sem si namenjen dan. Postane osebni ritual. To je odlična ideja. Hvala za vaš pronicljiv pristop. Lekcija 15. Energizirajoče pesmi. Kaj je pesem, ki jo igrate? Ko potrebujete energijo. Všeč mi je pesem Uptown Funk Marka Ronsona. To je optimistična izbira. Kaj pa vas pesem energizira? Ritem je nalezljiv. Zaradi tega si želim plesati. Kako vas motivira med delom? Povečuje moje razpoloženje in me ohranja osredotočenost. To se sliši učinkovito. Imate še kakšne druge priljubljene? Uživam tudi v Happy Pharrella Williamsa. Vedno mi dvigne razpoloženje. Glasba je močno orodje. Hvala, Ana, ker si delila svoje priljubljene. Lekcija 16. Razkošno izboljšanje doma. Kaj je majhna izboljšava doma, ki se je zdela razkošna? Pred kratkim sem v svojo kopalnico dodala deževni tuš. Občutek je kot zdravilišče. Sliši se čudovito. Kako to spremeni vašo izkušnjo tuširanja? Voda teče kot nežen dež. Počutim se sproščeno in osveženo. Vidim, kako je to lahko razkošno. Ste ga namestili sami? Jaz sem storil. Bilo je presenetljivo enostavno in poceni, vendar je vpliv velik. Ste opazili kakšne razlike v razpoloženju ali sprostitvi? Ja, bolj uživam v svojih tušah. To je trenutek miru v mojem dnevu. Zanimivo. Sliši se, kot da lahko majhna sprememba prinese veliko veselja. Lekcija 17. Vzdrževanje prijateljstev na dolge razdalje. Kaj počnete, da ohranite prijateljstva na dolge razdalje? Ustvarim urnik za virtualne zmenke kave s prijatelji. To se sliši pametno. Kako najdete čas za te datume? Vsak mesec se dogovorimo o določenem dnevu, kar olajša vsakomur. Ali uporabljate kakšno posebno platformo za ta srečanja? Najpogosteje uporabljam videoklice. Zaradi tega je pogovor bolj oseben. To je odlična ideja. Ste ugotovili, da pomaga ohranjati prijateljstvo močno? Definitivno. Videti njihove obraze je razliko. Zdi se bolj resnično. Lahko si predstavljam. Kljub razdalji je lepo povezati. Lekcija 18. Sezonske tradicije. Kakšna je tradicija, ki vam pomaga označiti letne čase? Vsako jesen grem z družino nabirati jabolka. To je poseben čas. To se sliši čudovito. Kaj vam je pri tem najbolj všeč? Rada sem na prostem. Svež zrak in čudovite barve so očarljivi. Ali počnete kaj posebnega z jabolki, ki jih naberete? Da, skupaj pečemo pite in naredimo jabolčnik. Pripelje nas bližje. Zdi se, da je to čudovita izkušnja povezovanja za vašo družino. Resnično je. Vsako leto skupaj ustvarjamo nove spomine. Hvala, ker si delila to srčno tradicijo, Ana.
Lekcija 19. Vadba sočutja do sebe. Kaj je majhen način, kako vadite sočutje do sebe? Dovoljujem si, da si vzamem kratke odmore v stresnih dneh. To je zanimiv pristop. Kako vam ti odmori pomagajo? Omogočajo mi, da se napolnim in pridobim jasnost. Potem se počutim bolj uravnoteženo. V katerih dejavnostih uživate med temi odmori? Pogosto se sprehodim ali preberem nekaj strani knjige. To mi sprošča um. Odlično je imeti preproste načine skrbi zase. Da, sočutje do sebe je tako pomembno, zlasti v zahtevnih časih. Hvala, ker ste delili svoje dragocene spoznanja, Ana. Lekcija 20. Kuharske inovacije. Kaj je orodje ali pripomoček, ki je spremenil način kuhanja? Moj instant pot je popolnoma spremenil moje kuhanje. Prihrani čas. To se sliši neverjetno. Kako deluje? V enem stroju združuje več načinov kuhanja, kot sta kuhanje pod pritiskom in počasno kuhanje. Ste že preizkusili nove recepte, odkar ste ga dobili? Ja, imam. V delčku časa lahko pripravimo obroke. To se sliši priročno. Ali vam pomaga prehranjevati tudi bolj zdravo? Definitivno. Sveže sestavine lahko lažje pripravim. Hvala, ker ste delili to inovativno orodje za kuhanje, Ana. Lekcija 21. Odkrivanje strasti. Kaj je vprašanje, ki ga zastavite, če želite izvedeti o strasti nekoga? Pogosto se sprašujem, katera dejavnost povzroča izgubljanje sledi času. To je pametno vprašanje. Zakaj menite, da je učinkovit? Razkriva, kaj jih navdušuje. Odpira globlje pogovore. Ste iz tega vprašanja odkrili kakšna presenetljiva zanimanja? Da, nekoč sem izvedel, da prijatelj ljubi lončarstvo. Odprla mi je oči. To je resnično zanimivo. Pokazuje, kako edinstvena je vsaka oseba. Točno. Vsi imamo strasti, ki čakajo na raziskovanje. Hvala, ker si delila svoj premišljen pristop, Ana. Lekcija 22. Odklop od dela. Kaj je hobi, ki vam pomaga odklopiti od dela? Uživam v vrtnarjenju. Prinaša mi mir in veselje. Sliši se čudovito. Kako ste se lotili vrtnarjenja? Začel sem med zaklepanjem. Postalo je ljubeč pobeg pred vsakodnevnim stresom. Kaj gojite na svojem vrtu? Pridelujem zelenjavo in cvetje. Dodajo lepoto mojemu življenju. Vrtnarjenje zveni sproščujoče. Vas je kaj naučil o potrpežljivosti? Ja, naučil me je ceniti proces rasti. Hvala, ker si delila ta bogati hobi, Ana. Lekcija 23. Spreminjanje perspektiv. Kdaj ste se premislili glede nečesa pomembnega? Nekoč sem verjel, da je uspeh izključno v denarju, od takrat sem spremenil svoje mnenje. To je pomemben premik. Kaj je povzročilo to spremembo? Udeležila sem se seminarja o osebni izpolnitvi. Odprla mi je oči. Kako zdaj opredeljujete uspeh?
Uspeh vidim kot doseganje sreče in ravnovesja v življenju. To je premišljena perspektiva. Ste to delili z drugimi? Da, spodbujam prijatelje, da najdejo svoje edinstvene definicije uspeha. Hvala, ker si delila svoje navdihujoče potovanje, Ana. Lekcija 24. Praznovanje tradicije. Kako praznujete svojo kulturno ali družinsko tradicijo? Med kulturnimi počitnicami ustvarjam posebne obroke. Povezuje me z mojimi koreninami. To se sliši smiselno. Katere obroke pripravljate? Kuham babičine recepte, ki so bili poslani. Kako ti obroki vplivajo na vaša praznovanja? Spominjajo me na družinska srečanja in ustvarjajo občutek pripadnosti. To je lepo. Hrana ima način združevanja ljudi. Točno! Deljenje teh tradicij pomaga ohranjati našo družinsko vez. Hvala, ker si delila svoja čudovita praznovanja, Ana. Lekcija 25. Aplikacije za izboljšanje spanja. Kaj je aplikacija, ki vam pomaga bolje spati? Uporabljam aplikacijo za sledenje spanju, imenovano Sleep Cycle. To mi je izboljšalo počitek. To se sliši koristno. Kako deluje? Analizira moje vzorce spanja in me zbudi med najlažjo fazo spanja. Ste opazili kakšne koristi od uporabe? Da, čez dan se počutim bolj spočita in energična. To je impresivno. Spanje je zelo pomembno za splošno zdravje. Absolutno. Priporočam ga vsem, ki iščejo boljši spanec. Hvala, ker ste delili tako koristno aplikacijo, Ana. Lekcija 26. Dan raziskovanja. Kaj je kraj, kjer bi radi preživeli cel dan raziskovanja? Rad bi raziskoval Britanski muzej v Londonu. To je fascinantno. To je odlična izbira. Zakaj je za vas tako zanimivo? Muzej ima artefakte iz starodavnih civilizacij. Vsak pripoveduje edinstveno zgodbo. Strinjam se. Zgodovina je bogata in očarljiva. Ali obstaja kakšna posebna razstava, ki si jo želite ogledati? Vesel sem, da vidim Rosetta Stone. Predstavlja ključ do starodavnih jezikov. To mora biti impresivno od blizu. Ste že kdaj bili v muzeju? Ja, obiskal sem Louvre, to je bilo nepozabno doživetje. Muzeji nas lahko prepeljejo skozi čas. Mislim, da spodbujajo globlje razumevanje. Lekcija 27. Majhne finančne navade. Kaj je majhna finančna navada, ki je izboljšala vaš proračun? Začel sem vsak dan spremljati svoje stroške. Življenje je spremenilo. To se sliši učinkovito. Kako spremljate svoje stroške? Na telefonu uporabljam preprosto aplikacijo. Je zelo uporabniku prijazen. Vidim, kako bi to pomagalo. Kaj ste se naučili iz sledenja? Opazila sem, kam gre moj denar. To mi pomaga prepoznati nepotrebno porabo. To je močno znanje. Ste naredili kakšne pomembne spremembe? Ja, zmanjšal sem večerjo zunaj. Kuhanje doma mi prihrani denar.
To je odlična strategija. Sam bi moral poskusiti. Lekcija 28. Odmori. Kako se spomnite, da si čez dan vzamete odmor? Nastavim časovnik za vsako uro. To je preprosto pomnik. To se sliši koristno. Kako se počutite po odmoru? Odmori me pomladijo. Vračam se k delu z izboljšano osredotočenostjo. Strinjam se s tem. Kaj počnete med odmori? Raztegnem se, popijem pijačo ali se na kratek sprehod zunaj. Zvenijo se kot odlična izbira. Koliko časa si običajno vzamete za odmor? Vzamem približno 5 do 10 minut. Osveži moj Tako majhen napor vodi do velikih koristi. Lekcija 29. Jutranji rituali. Kaj je jutranji ritual, ki vam pomaga, da se počutite osredotočeni? Vsako jutro meditiram 10 minut. To daje pozitiven ton za moj dan. To se sliši pomirjujoče. Kako meditirate? Sedim na mirnem mestu in se osredotočam na dih. To mi očisti To se sliši koristno. Ste opazili kakšne spremembe, odkar ste začeli? Da, čez dan se počutim bolj osredotočen in manj zaskrbljen. Meditacija lahko bistveno vpliva na našo miselnost. Imate druge jutranje rutine? Pijem tudi kozarec vode in pišem v svoj dnevnik. To je odlično. Vodenje dnevnika lahko razjasni misli. Lekcija 30. Spomini v učilnici. Kaj izstopa spomin v učilnici iz otroštva? Živo se spominjam svojega umetniškega tečaja. To je bila moja najljubša tema. Umetniški tečaj zveni prijetno. Kaj ga je naredilo posebno za vas? Učitelj nas je spodbujal, da se izrazimo. Počutilo se je osvobajajoče. To je čudovito. Ste ustvarili kakšen nepozaben projekt? Da, naslikal sem fresko s sošolci. Spodbujala je timsko delo. To je morala biti odlična izkušnja. Kaj ste se naučili iz tega? Naučil sem se vrednosti sodelovanja in ustvarjalnosti. Te lekcije me še vedno navdihujejo. Neverjetno je, kako nas spomini oblikujejo. Lekcija 31. Nepričakovane lekcije iz potovanja. Kakšno potovanje vas je naučilo nekaj nepričakovanega? Lani sem obiskal Japonsko. To je bila izkušnja, ki je spremenila življenje. To se sliši zanimivo. Kaj ste se tam naučili? Naučil sem se pomena čuječnosti v vsakdanjem življenju. To je zanimivo. Kako ste videli to prakso v akciji? Japonska kultura poudarja prisotnost. Med obiskom sem se počutil bolj zaveden. To je pomemben izhod. Ste z tega potovanja sprejeli kakšne nove navade? Da, začel sem vsak dan vaditi čuječnost. To je pozitivno vplivalo na moje življenje. Zanimivo je, kako nam potovanja lahko odprejo oči. Lekcija 32. Nevšeč hrana. Kaj je hrana, ki vam je nekoč bila všeč, zdaj pa ljubite? Včasih nisem maral brstičnega ohrovta, zdaj mislim, da so okusne.
To je presenetljivo. Kaj je spremenilo vaš pogled na njih? Naučil sem se, kako jih pravilno kuhati. Praženje odkrije njihovo sladkost. To se sliši okusno. Ste jih preizkusili pripravljene na poseben način? Ja, pražim jih s česnom in olivnim oljem. Izboljša okus. Zanimivo je, kako lahko metode kuhanja preoblikujejo hrano. Absolutno! Spodbujam druge, da jim dajo priložnost. Zagotovo bom še enkrat poskusil brstični ohrovt, zahvaljujoč vašim nasvetom. Lekcija 33. Prilagajanje delovnih prostorov. Kako prilagodite svoj delovni prostor? Mizo okrasim z rastlinami in motivacijskimi citati. Sliši se osvežujoče. Kako ti predmeti vplivajo na vaše delo? Ustvarjajo pozitivno vzdušje. Pomaga mi ostati navdihnjen in osredotočen. Vidim, kako lahko prilagojen prostor dvigne razpoloženje. Imate najljubši citat? Ja, všeč mi je ta citat. Verjemite, da zmorete in na pol poti ste. To je močno sporočilo. Kako vpliva na vas? Spominja me, da ostanem odločen, še posebej v težkih časih. Prilagajanje prostorov lahko privede do boljše produktivnosti. Lekcija 34. Sprejemanje gostov. Kaj naredite, da se gostje počutijo dobrodošli? Zanje pripravim prijeten prostor. Udobje je ključnega pomena. To je premišljeno. Kaj vključite v ta prostor? Zagotavljam mehke odeje, prigrizke in pijače. Ustvarja toplo vzdušje. To so odlični dotiki. Kako se običajno odzovejo vaši gostje? Vedno cenijo trud. Zaradi tega se počutijo kot doma. To je zelo pomembno pri gostovanju. Imate najljubši prigrizek, ki ga lahko ponudite? Rada postrežem domače piškote, vedno so hit. Kdo ne ljubi piškotov? Imate odlične sposobnosti gostovanja, Anna. Lekcija 35. Najljubši domači vonji. Kateri je najljubši vonj, ki ga uporabljate v svojem domu? Rada uporabljam sivko. Je pomirjujoč in prijeten. To se sliši čudovito. Kako ga uporabljate v vašem domu? V difuzorju uporabljam eterično olje sivke. To mora ustvariti pomirjujoče okolje. Ali sivko povezujete s čim posebnim? Ja, spominja me na vrt moje babice. Spomini lahko povečajo izkušnjo vonjev. Absolutno. Vonji imajo moč vzbujati čustva. Hvala, ker ste delili svoj najljubši vonj, Anna. Lepo je slišati.